Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli, dragi prijatelji, na današnjem branju in pa pogovoru povezanem z učenji, v katere pošpejemo vsake tok časa. In danes bomo konkretno prebrali par vsebin povezanih z točkami, ki se dotikajo znanja in pa modrosti. Želel sem dati dogodku naslov, da ima vse svojo ceno, ali pa da je malo denarja, malo muzike, ampak sem želel biti malo bolj specifičen, zato da boste vedeli, o čem bomo govorili. Zato je naslov Kako, se pravi, poti do modrosti in pa znanja. Najprej vam hvala za to, ker tako zvesto obiskujete te naše jutranje in pa večerne dogodke. Bomo pa danes par stvari pošpejali, se pravi, v pomoč nam bo Bhagavad Gita, kjer bomo iz četrtega poglavja raziskali, kako različni poskušajo poglabljati svoj spekter in pa priti do boljšega razumevanja sebe in pa sveta okrog sebe. Dandanes veliko delamo na tem, da se pridobiva znanje, ampak smo se na žalost ustavili pri tem, da smo se zadovoljili samo s pridobivanjem podatkov, ki pa v končni fazi človeku dolgoročno ne pomagajo. In tudi Aleksander Hakimov rad reče na lekciji, da je kvaliteta, da je lastnost brihtnega človeka, ne samo, da ima znanje, ampak da ima tudi spoznano znanje. To pomeni, da je znanje, ki ga je slišal, ki ga posluša, ki ga bere, da ga je spoznal, da ga je realiziral oziroma, da se mu je to v praksi potrdilo. Kako? Tako, da ga prakticira. In Bhagavad Gita piše o tem, da na razne načine, se pravi, ljudje poskušamo poglabljati svoje razumevanje življenja in v grobem tukaj našteje par poti. V verzu 4.27 piše najprej, oziroma 4.28, pravi tisti, ki se držijo strogih zaobljub, dosežejo samo spoznanje, pa znanje, modrost. Ker glavno znanje, verjame, ki bi ga človek naj osvojil, je znanje o sebi. Da dojameš, kaj je to, kako to meni po glavi gor, kako so stvari zvezane, kako s telesom delati, kako sem se sploh v tem svetu znašel, kjer sem se znašel. In pravi, da ga dosežejo tisti s žrtvovanjem svojega imetja. Se pravi, nekateri ne dajajo, delijo ne, skozi dobrodelnost, skozi dajanje. Potem s strogo askezo. Stroga askeza pomeni kaj? Stroga askeza pomeni, da si izredno dosleden pri temu, da poskušaš čim bolj delovati tak, da se odpoveš vsakim užitkom, ki nekako so praviloma ovira na poti tega, da lahko razum koristiš. In zjutraj sem en film kratek pogledal, kjer je ravno pokazano to, da koliko ljudi je poskušalo ali s postenjem, s stradanjem, z trpinčenjem telesa, celo poskušati si anulirati recimo um pa misli in pa v čim bolj jasni pa zdravi luči videti sebe pa svet. In tukaj Krišna Arjuna števa različne poti. Potem omeni vadba osemstopenske joge. Osemstopenska joga, aštanga joga, opisuje različne poti od dihalnih vaj do telovadbe, do tega, da prekineš stik s tem, kar gledaš, kar počneš, do jasnega fokusa, kar je močno v pomoč. Človek lahko si velik zboljša in miselne funkcije in zadovoljno lahko bolj postane in bolj preprost lahko postane. Pravi, da dolgoročno je pa ta joga precej težka, ali pa ta pot do znanja, zato ker zahteva izrazito velik napora, predvsem pa izrazito velik časa, ki pa je danes precej nekako omejen, ker ljudje ne živimo več 100 let, kar je opisano v spisih, da so včasih živeli, kar je tudi v Bibliji recimo potrjeno, da je Noe živel ne, več 100 let, da je Mojzeš živel, mislim, 400 let, Matuzalem, ne, blizu 1000 let. Potem pa pravi, ali pa s proučevanjem ved, s čimer si poskušajo pridobiti transcendentalno znanje. Sprva sem želel danes govoriti o eni težji temi, sem se rekel, ne vem, če je prav, da ne bo kulturno, da ravno v času praznikov opisujem ene druge stvari, ampak bom samo opisal. Samo na kratko prebral eno pa še za ene drugih knjig, Šrimad Bhagavata. Pravi pa, ljudje v svojstvih, v gunah strasti in neznanja obožujejo prednike, druga živa bitja in polbogove na položaju kozmičnih upraviteljev, ker jih žene sla po materialnem okoriščenju z nasprotnim spolom, bogatstvom, močjo in potomstvom.
To sem zato opisal, ker smo včeraj govorili kratko o tem tudi, glede izkazovanja spoštovanja, glede oboževanja, čaščenja, kaj naj bi bil objekt, subjekt našega čaščenja. In smo na kratko se dotaknili tega, da je treba absolutno prednike pa ljudi okrog nas spoštovati, ceniti, na predmet oboževanja čaščenja ne bi bila pa modrost, ne bi bili pa sveti ljudje in ne bi bil Bog osebno skladno z vsemi spisi, ker je rečen, da dobiš to, kar obožuješ, kar častiš. In ena od najlažjih poti do razvoja znanja je predvsem v tem, da enega meniha sem pred leti vprašal, ej, kuk, ne, čim prej poglobiti, recimo, razumevanje sebe v ostalih. Pravi, bolj kot boš velikodušen, bolj kot boš dober, bolj kot boš poskušal dajati, bolj se ti bo znanje samo od sebe v srcu razkrivalo. Če boš pa poskušal samo na en filozofski način videti, recimo druge, sploh, če si boš hotel svojo sliko ustvariti o svetu ali pa o drugih, ker boš imel težave pri tem, da sprejmeš stvari takšne, kakršne so. Ena izmed zelo važnih ovir pri pridobivanju znanja pa modrosti je to, da poskušamo včasih samo na svoje sposobnosti se zanašati. Kar vede tudi in konkretno v enem od naslednjih verzov Krišna pravi, da to je precej težko. Zato pemo kar po vrsti. Pa pravi drugi, ki raje zadržujejo dih, da bi ostali v transu, se pravi pranajama, poznate, ali pa eni jogi sploh ne dihajo. Žrtvujejo izdih v vdih in vdih v izdih, zato rekel, kaj se to neka čudna filozofija. Tako nazadnje povsem prenehajo dihati in ostanejo v transu. Tisti, ki imajo živene hrane, žrtvujejo izdih v njega samega. Vsi, ki opravljajo ta žrtvovanja in poznajo njihov cilj, se očistijo posledic grehov. Ko okusijo nektar sadov žrtvovanja, dosežejo vrhovno, večno prebivališče. Zabra, tukaj se velikrat opisuje beseda žrtvovanje. Če želiš karkoli razumeti, karkoli videti, karkoli spoznati, če želiš spoznati, postati dober tenisač, če želiš spoznati, ne vem, skrivnosti vrtnarstva, je treba žrtvovati ogromno svojega časa, energije za to, da se posvečaš vrtnarjenju. Če želiš spoznati skrivnosti nasprotnega spola, je natančno treba preučiti filozofijo, psihologijo, vsega. Zjutraj sem dobil eno tako precej ostro sporočilo, verjamem pa, da je dobro namerno, strani ena izmed dam, ki mi je pisala, da ne smem pisati o temu, da ste ženske boginje, ampak da je treba predati znanje takšno, kakršno je, se pravi, da se treba vred spraviti, da treba začeti razmišljati, služiti en drugega in pa ne smatrati, da je kdorkoli od nas božanstvo, ampak da smo tukaj vsi sluge. In sem rekel, super, lepo, da ste me na to spomnila, ampak verjamem, da je sporočilo vsega takšno in da v kontekstu vse jemljate. Zakaj sem to omenil tudi? Zato, ker bolj kot človek razume, da če želi karkoli dosežiti v svetu, nič ni zastojen. Velikrat te zadeve nekako težko razumemo, zato ker, evo, prijatelj mi večkrat reče, ja, pa vidiš, on pa kar takle dobil dobro službo, pa lekok je pameten, pa lekok je bogat. Ne more eni stari spredbi, zdi se mu krivično, zdi se mu nepošteno. In sem mu rekel, lej, kaj ti veš, kaj je se ta gospod naredil, ne, v življenju, da je do tega prišel, ti vidiš samo neke eksterne faktorje, ampak treba poanto razumeti, da karkoli želiš dojeti, znanje, modrost, da je treba vlagati v to energijo, čas, predvsem pa svoj ego je treba vložiti velikrat. Svoj ego, zato ker jaz rad rečem danes, če bi mi nekdo pred leti rekel, da bi danes tak razmišljal pa tak deloval, bi rekel, lej, pozap, prijatelj, niti ne pride v poštev. Verjetno bi bil med tistimi, ki bi tako predavanje enkrat na mesec poslušali, pa nalaž sam zato, da bi kakšne komentarje čudno pisal, zato ker sem bil sploh proti kakršnem kolju znanju, ki ne bi bilo človeku dano, oziroma kakršnikoli absolutnim univerzalnim višjim dejstvom, ker sem smatral, da sem jaz daleč najmočnejši pa najpametnejši od vseh okrog in sem bil diskvalificiran, kar mi je bilo pokazano, diskvalificiran do tega, da nisem mogel stvari v pravi luči videti. In pokazano je bilo, da se motim v obliki tega, da te življenje tako pa drugač stisne v kot. Pravi naprej, o največji iz dinastije Kurujev, kdor ne opravlja žrtvovanj, ne bo nikoli srečen na tem planetu, ne na tem planetu in kaj šele v naslednjem življenju. Oziroma, ne bo nikoli srečen na tem planetu in v tem življenju, kaj šele v naslednjem življenju. Zato tukaj Krišna nekako jasno nakaže na to, da je naša sreča in pa naše delovanje povezano z velikodušnostjo, z inteligenco vedno povsod in da kjer karkoli imamo,
Ali je to pamet, ali je to lepota, ali je to bogatstvo. Smo mi nekje za to fejster dodelali, ni zdaj kar nekaj iz lufta padli, zdaj pa tam je ena je mis Šoštanja, ena je pa tukaj, en je pa nekaj druga. In ker to govorim, zakaj? Ker človek, dokler ne razume cikličnega časa življenjskega, ne more ničesar pravilno razumeti. Pa vedno smatru, da je, aha, lej, tukaj je pešca, lej, vse mu gre zvezde, ne, pod srečno zvezdo vrjen, vse mu je bilo v zipko položeno, najprej fuzbel, rokomet, pol zdaj še tukaj jezik mu teče, ne, isto za koga izmed vaš časih se to reče. In tukaj jasno pravi, da je treba za vse, kar želiš dobiti, upravljati žrtvovanja. In isto, evo, napram, povezali s tem sporočilom, ki sem ga dobil. Zapravo, žena, če želi dobrega moža dobiti, je treba žrtvovati se za to. To pomeni kaj? Treba živeti na tak način, da boš to take osebe privlačila. Človek, če želi imeti zdravo telo, jaz sem videl zdaj, evo, pred dnevi sem dejal, da bo treba začeti Andrej spet malo več migati. Malo preveč si se polenil, treba malo več energije vlagati v to, da greš v naravo, da malo potelovadiš, da mogoče kaj manj poješ. Ne? Če želiš imeti zdrave otroke vzgojene, povejte, kako bo to možno, če se jih bomo poskušali čim bolj rešiti, kar danes veliko delamo, pa jih v zavode pošiljati, ker vprašanje tudi, kako delajo z njimi nekateri. Ampak je treba njim ena na ena kvaliteten čas posvečati. Kvaliteten čas. To pomeni biti nekdo, ki ima posluh za njih, nekdo, ki ima znanje, nekdo, ki ima srce veliko predvsem. Ne? In isto recimo to, ki govori žrtvovanje v obliki biti je celo rečeno, da narava tako z nami dela, se pravi, da imamo takšne viruse, kakršno imamo, da nič več velik ne zraste v naravi, da je to intenzivno povezano s tem, da ne delamo več žrtvovanja. Žrtvovanje pa ne pomeni, da bomo zdaj tukaj zaklali nekoga, kar so tudi včasih ljudje narobe razumeli, ampak žrtvovanje pomeni, da se zahvali za to, kar si dobil. Da pokažeš neko iskrenost, neko dobronamernost, neko ponižnost in da veš, da si izredno odvisen od vsega okrog nas. Celo znanje, recimo, vidite, če ti učitelj, od katerega se učiš, ne bo želel znanje razkriti, se lahko na glavo postaviš, pa ga ne boš dobil. In celo spoznano znanje se reče. Se pravi, podatke lahko mi sami usvajamo. Pravi, spoznano znanje je pa odvisno od tega, kako bomo tudi mi povezani z ljudmi, ki nam znanje prenašajo. Zanimiva poanta. In pravi, da je sploh od odnosa za učitelji izredno važno tudi, koliko dejansko znanja pa modrosti bomo mi dobili. Prvi učitelji so nam pa naši starši. Oče, mama pravi, da je že tukaj pri tem odnosu, če želiš imeti spoznano znanje, da je mora biti odnos zdrav. Se pravi, da se treba žrtovati v obliki tega, da si ponižen do njih, da si hvaležen, da si zahvalen, da si spoštljiv, kar ne pomeni, da si naiven, pa da si slep, če se te poskuša izkoriščati, ampak da se prav nekaj daš za to, da veš, da ne, there is no free lunch, da nič ni zastojno. Tako da, to, potem nekdo izmed vas je imel eno vprašanje, samo da vidim, Jarica je nekaj vprašala. Če imate karkoli za vprašati, vmes vprašajte, bomo pa še nekaj časa brali, še par verzov. Samo trenutek. Se pravi, lahko potem, Jerica prav, kot Božji pomočnika na svoji poti nagovarjamo tudi duhovna bitja, polbogove, deve, ki nam lahko pomagajo na materialni ravni premagovati zive, a oboževati pa Boga in absolutno resnico. Dobro vprašanje, dober komentar. Glejte, iz najvišjega vidika gledano, pravi pravopad večkrat in tudi Krišna reče, da ni potrebe po temu. Ampak zato, ker ima po vsak od nas takšne ali pa drugačne želje materialne še, se pravi, ali biti bogat, ali biti lepo poročen, ali biti zdrav celo, se smatra iz čist duhovnega aspekta ali pa iz aspekta modrosti za materialno željo. Zato pravi, da ni potrebe po temu. Zakaj ni potrebe po temu? Zato, ker so dobrobiti, ki jih dobimo od, se pravi, polbogov ali pod angelov po naše, da ne bomo zdaj, ker leta tisti, ki prvič gledate. Politeizem ni, krščanstvo je večkrat reklo, ja, da vzhodna filozofija je politeistična, ampak to ni res. Popačena filozofija iz Indije, Sanatana Dharma, je politeistična, oziroma je popačila to, da imamo, se pravi, je začela polbogove častiti od Ganeša do gospoda Šive, do Brame, do Sarasvati,
Do tega pride zato, ker človek pravi pod vplivom materialnih žel. To je isto iz Bhagavad Purana vers, če ste slišali prej. Zato, ker smo zaslepljeni, zato, ker želimo se materialno koriščati s čimerkoli, z vplivom. Recimo, demoni sodobni, te, ki so na oblasti, velik ljudi, recimo politično močnih, izvajo intenzivne obrede, s katerimi častijo recimo duhove in pa demone. In jih oni tudi z njihovimi močmi opolnomočijo. Poglejte malo na kakih gradovih, kjer greste, kakšne slike so gor narisane. To so same obredi zelo sumljive kvalitete. In zato pravi, lahko potem nagovarjamo, ni potrebe po temu. Krišna pravi, da ni potrebe po temu. Ampak, če ti je pa to blizu, absolutno je to boljš, kot pa da nagovarjaš, ne vem, kelnarca za šankom ali pa kot da nagovarjaš, ne, koga drzga. Tako da, zato je pa tudi naloga, lejte, vsi, ki delate, evo, nekateri tudi vas ukvarjate za reiki, za healingi, za zvočnimi terapijami in je tudi naloga vsakega, ki dela z ljudmi, sicer jaz, ko delam preko spleta, ne poznam ljudi kvalitetno, dost, in zato je veliki izziv tudi na tak način znanje predati, da je v vsaki dani točki človeku uporabne, lahko naredi korak naprej v življenju, ker ena od glavnih kvalitet nekoga, ki deli znanje, je, da ga naredi praktičnega. Ker jaz, če bom določeno znanje delil, ki ne vidite vrednosti v tem, bo te rekli pa ta pešec pretegen. Če bom delil samo neke vsebine, ki so neka terminologija čudna, spet ni nobene prave koristi v temu. Zato je naloga mene, se pravi povezana s tem tvojim komentarjem, in tebe, ko delaš z ljudmi, da vidiš, da če nekdo ta moment ne more za nič slišati, če verjame samo v svoje roke, pa samo v liter vina, pa samo v denar, mu ga lahko postopno tudi pravi, zato se postopno z gunami to dviguje. Vidiš, reče se, evo, en vers ti bom še prebral, da lažje zaznate ljudi, s katerimi imate upravka, kakšno terminologijo koristiti oziroma o čem govoriti z njimi, da bo efekt najboljši. Evo tak, to je 17.4 Bhagavad Gita. Ljudje v guni vrline častijo pol bogove, tisti, ki so v guni strasti, častijo demone, ljudje v guni nevednosti pa častijo prikazni in duhove. In zakaj sem to prebral? Zato, ko vidiš, da se pravi potem, kam se človek obrača, eden, ki se k duhovom obrača ta moment, se pravi, to pomeni nevednost težka, njega boš, ne boš ga mogel kar direktno na, aha, glej, Bog obstaja, pa Bog je oseba celo, pravi nekateri, da ne boš mogel nikakor v to spraviti, ker bo to strašljivo za njega. Zakaj? Zato, ker to pomeni, o, čakaj, to je nekdo, ki nekako ima stvari pod kontrolo, ki točno ve, zakaj se gre. In lahko vidiš, kakšne materialne želje človek ima in mu napram temu ga lahko usmeriš primerno, kdaj dobi tisto, kar si želi. Se pravi, tisti, ki se pa obračajo, se pravi, ali na duhove, ali na, ne, to je povezano malo z žlehnovo pa za neumnostjo, zato bi lahko vsak od nas, komer ko delaš, lahko mu na lep način napisal, lej, pa bote zdravi, pa lejte, obilje prinese, pa ono mirno vest prinese, pa človek spilah normalno, ja, imamo tukaj nad Angel Gabriel, pa imamo vse te. In da tudi znaš na en tak način pedagoško se stopati, ker verjamem, da jaz, ko sem vprašal Hakimova, kako v Evropi deliti znanje, pa je rekel, da tukaj so ljudje taki zelo občutljivi, zelo senzibilni, pa praviloma so impersonalistični ali pa nimajo, ne, impersonalistični povejo, pomeni to, da se razne energije so jim bliz, energijice ja, ampak to neka, Bog, čak je Krišna, Bog, pa to ne mogoče, prav to pa ne gre. Marsikomu. In zato treba tako dolgoročno pravi, ali skozi omenjene duše, skozi omenjene višjih biti, angelov, više sile, malo po malo poskušati krepiti zavest o vsemu temu. Ker v končni fazi, lejte, vse, kar mi razumemo, vse, kar imamo, vse, kar nam je dano, se pravi, narava nas s hrano pita, zgori nas pitajo z vremenom, z soncem, z toploto, z vsem. Celo pamet, znanje, spomin, inteligenca, izgite tudi vers, da je človeku dan poslan kot nagrada za njegova prizadevanja ali pa kot kazen za njegove neumnosti. So včasih ne moraš se spomniti, razum ne funkcionira dobro. Tako da, Jaric, upam, da sem ti odgovoril na to, kar si vprašala. Oboževati, večine ljudi niti oboževanje se zdi taki, čakaj, kako oboževanje tukaj, kde te bote meni, a ne bote videli mene, ne? Zakaj bi s kogarkoli oboževal? Tako so to take težke besede, ki se marsikomu težko usedajo. Zato sam probam nagovoriti sebe in pa ostale k temu, da vidim, da smo mi vsi pogojeni v obliki tega, da imamo želje različne, materialne želje.
Sebične želje ali pa udobje ali pa obilje. In probam nekako povezati koristi s tem, sploh z mislijo, ki jo rad večkrat omenim, da, aha, evo, tako si se sama zapisala, da če direktorja poznaš, da bo tudi čistilke prišli spucati k tebi. Ne? In da bo tudi, in tudi ne bo računovodje na tebe pozabil, če si z direktorjem. Dobra. Tako da je pa lažje nam pot pokazati, ja. Ne, če mogoče se nam zdi ta pot predaleč. Tako da, naprej pravi, vsa ta, zato je rekli tukaj, pa čaki, kam me strašiš, da ne bom srečen v naslednjem življenju. Ej, a ni fajn, fajn to, ko hodi v šolo, pa ko viš, da se drogira že pri 14 letih, a ni mu fajn reč, alo, dečko, v naslednjem življenju, naslednja 4 leta, ko bo tvoj prijatelj hodil v gimnazijo, v srednjo šolo, na faks, polčaš, boš ti nekje hodil na hotemeš se, ne upisvat, da te bojo čuval, da te bojo merkal, da te bojo hrano dajal, a ni boljš ga na naslednje življenje pripraviti, ki ga še ne vidi pred seboj. In modrost uči vsa od Jezusa Kristusa do vseh velikih so učili. Ampak nas, nažalost, tudi določeni fanatični, upam reči, predstavniki katerih koli religij učijo, da uf, tam v vzhodu je pa to nekaj čudne, nekaj karne, pa nekaj te. To je, lete, ljudi zavajaš, varaš, če mi ne pokažeš tega, da je, se pravi, vse povezano z vsem. In pravo pa ti rekel, dajte se pozanimati, s čim imaš upravka, da ne boš poli, jo, nisem vedel, kak je v šoli, prideš na test, pa te učiteljica nekaj vpraša, ne, ni te bilo v šoli 2-3 mesece, ja, nisem vedel, da smo to tudi imeli. Ej, nevednost pa neznanje ni izgovor v življenju. In en od glavnih simptomov znanja pa modrosti je v tem, da veš, da se vse, kar človek počne, da je vse povezano z vsem. Vse povezano z vsem. In prav naprej. Vsa ta raznovrstna žrtvovanja so priporočena v vedah in izhajajo iz različnih vrst delovanja. To vedoč bo dosegel osvoboditev. O zmagovalec na sovražniki, žrtvovanje opravljeno znanjem je boljše od žrtvovanja materialnega imetja. Kajti namen vseh žrtvenih dejavnosti opriti sin je doseči transcendentalno znanje. Se pravi, tukaj vidite, pravi, da je žrtvovanje inteligentno, se pravi, z znanjem, kjer uporabljaš glavo, boljše od tega, da je samo denar, ne, žrtvuje samo imetje. Najboljše pa je, se pravi, če kombiniraš in, se pravi, znanje uporabljaš in da imetje, kar imaš, ali so to, ali je to literature, ali so to finance. Ker zanimivo, da reče se, da tvoje srce je tam, kjer je tvoje bogatstvo. In če bi rad pridobival modrost, če bi rad pridobival znanje, to vlagi energijo, recimo finančno energijo v to, kar delaš. Poskuši, pa potem, veš, močen, 34. Poskusi izvedeti resnico tako, da se predaš duhovnemu učitelju. Ponižno mu postavlja vprašanja in mu služi. Samo spoznanje duše ti lahko posreduje znanje, ker so videle resnice. Ker so videle resnico. Pravi tukaj v komentarju pravi pad. Nihče ne more doseči samo spoznanja, se pravi znanja pa modrosti. Modrost pomeni samo spoznanje po domače. En stavek znanja, ne, kaj ti koristi, če poznaš cel svet, ne poznaš pa sebe, svoje duše, kaj ti to koristi? Sanja, vse iz stvarnika, vsega, kar je najmočnejša energija ljubezni, to je to njegova energija, v kateri smo vsi fantastično. Ne, in evo, vesel sem, da se ljudje tukaj lahko malo komuniciramo na teh forumih, ko lahko nekako jasno, odkrito ene stvari upoštevaš, pri katerih moraš biti fejst pozorni, ne, če v javnosti, ki omeniš takoj, če Boga preveč omeniš, te takoj te cenzurirajo, ali si fanatik, ali si zihar, ki je depresivn, ali si, ne vem, še kaj druga zraven. In to preprosto pomeni iskren biti, dobronamern, ponižen, spoštljiv. In tukaj pravi, da je daleč najlažja pot do tega, če želiš znanje modrost dobiti, da se predaš duhovnim učiteljem. Tukaj pravi pravopad, nihče ne more doseči modrosti tako, da si izmisli lastno metodo, kakor je v navadi med nespametnimi prevaranti. V Bhagavatamu je rečeno, darmam tu sakšat Bhagavat pranitam. Pot modrosti začrta sam gospod. Filozofsko razglabljanje in suhoparne razprave nas zato ne bodo privedli na pravo pot. Iskreno vam povedam med nami. Čas mi je kar, malo žile ven stopi, ko vidim na spletu ali pa na televiziji. Različne debate, kjer se ljudje usedejo, recimo sploh tisti, ki ne bi imeli določene, ne vem kakšna spoznanja življenjska, ampak na tak čud način besede obračajo. Da se proba na vse pretege izogniti temu, da življenje ima izvor, da ima smisel, da ima namen, ampak za različnimi in na obrazih vidiš, pa popravite me, če sem otim, pa popravite me, če sem preoster javno.
da vidiš uno zavist pri tem, da ne želi človek sprejeti, da je dejansko zelo majčken. Da je zelo majčken. Ne? Tak da, in naprej tukaj pravi, da bi si pridobili znanje, se treba obrniti na verodostojnega duhovnega učitelja, se mu popolnoma predati ter mu služiti s ponižnostjo in brez lažnega ponosa. To je skrivnost napredka. Kdor bi rad predaval v duhovnem življenju, mora zadovoljiti samo spoznanega duhovnega učitelja. Vidite, tukaj je rečeno, da je naš napredek. To zdaj bo nekomu zdelo čudno. Bote rekli, oh, lej tukaj, to Andrej Pešec govori, da bomo njemu kaj prinesli. Da mu boš kaj zajest prinesel, da ga boš kam pelo. Vede učijo, da nam je nagrada za trud poslana v obliki tega, da Bog osebno izredno rad vidi, če njegove služiš kakorkoli. Se pravi, vidite, Jezus Kristus, se pravi, najdražji gospodov sin. Prevod povezave tega in pa tega, kar je recimo Jezus, kar njegova učenja učijo, da če narediš nekaj za njegova, za njega, oziroma nekaj za njegove, da boš nagrajen v obliki tega, da boš imel vedno več razumevanja v svojem srcu. V izgita je citat s tem povezan, pravi, znanje spomin, se pravi, znanje spomin pozaba je človeku dano, kot da ti nekdo pipce odpre v srcu. In jaz opažam, kar sem zadnjih par let začel intenzivno poskušati na kakršenkoli način pomagati ali pa sodelovati ali pa asistirati ljudem, ki poskušajo ta znanje preučevati v različnih kulturah, da bom jasen. To ni na nobeno kulturo vezano. In tudi Bog nima religije. Modrost je univerzalna. Ni zdaj to, da je vzhodna pa zahodna pa mi pa vi. Že kdo, ki dela razlike mi pa vi, to je znak, da nima. Nima razumevanja. Da je na začetni fazi, bi bilo prav reči. Tako da, imamo pa tri vrste duhovnih učiteljev. Najčasih, kjer od vas vprašajo, ja, kako te najdem guruja. Guru ne pomeni, zdaj imeti taham brado, da jo po tleh vlečeš. Eni smatra, da daljša kot je brada, bolje človek, ne. Brih, ni res. Imamo recimo ženske, ki so izredne učiteljice. In imamo tri vrste guruja duhovnih učiteljev. Ena so tisti, ki te seznanijo za duhovnim znanjem. S katerim prideš prvič v stik za modrostjo ali pa sploh za bhakti, recimo s filozofijo predanosti. Potem drugo so tisti, ki ti dajo, na kjere se obračaš po nasvete, ki ti dajo kakve usmeritve, mnenja, navodila, inštrukcije, kot nekak starejši prijatelj, pa kot mentor, bi lahko nekdo rekel. Tretji duhovni učitelj je pa tisti, ki ti da pa dejansko, ki te pa posveti, ki te pa, nekateri izmed vas imate že iniciacije, verjetno, ne, posvetitve, iz, kjer dobiš duhovno ime, kjer si tudi formalno povezan v neko linijo, ki se reče parampara, oziroma v nasledstvo, ki te poveže v celo verigo učiteljev, ki je skrbela za to, da se je znanje iz leta v leto, iz generacije v generacijo, predajalo iz učiteljev na učence. Učitelji so poskrbeli za to, da je učenc pravilno razumel stvari. Zato so tudi skrbno zbrali, komu so delili znanje. Čas ni bilo tako, kot je danes, greš na internet, Facebook, tak objaviš live, lahko vsak vidi pa sliši vse. Včasih so učitelji, ko so nas videli, če so videli, da sem jaz sebičen, da sem zavisten, da sem žleht in da bom znanje uporabil, mi niso dali znanja. In rekel, lej, prid čez pol leta. In so primeri, kjer so učenci spali pred hramom od učitelja pol leta. En primer znanja, kjer se je prst odsekal en od učiteljev, od učencev, ker je s tem želel dokazati predanost svojemu guru, tak čudni primeri. In zato tudi pravi, da je za nas, lete, važna poanta, učitelji naši so vedno okrog nas. Pred dnevi eden izmed vas vprašal, kako najdete duhovnega učitelja. Nam je stalno na formalen ali pa neformalen način predana znanje v obliki narave se lahko učiš. Preko staršev, dok se ne naučiš vsega, preko njih, kar bi se lahko, ti ne bojo poslani ljudje, ki imajo več kapacitet ali pa ki so močnejši. In dokler se ne naučimo en od drugega določenih stvari, dokler ne bomo tako odprti za učenje, dokler ne bomo poznali, da je vse posod okrog nas, nad duša prisotna, v srcu vsakega živega bitja, ne bo zdaj prišel, do takrat, ne bo prišel zdaj, ker eden tukaj pa te zagrabo, alo Jerica, alo Sanja, alo ti pa ti prid, tane, jaz sem pa tvoj guru. Stal posod okrog nas so to. In bolj kot bomo pa sami uspešni in pa dosledni pri vsemu, kar smo doslej slišali, ker vemo, da je prav, skladno s tem nas bomo postali zanimivi in pa privlačni tudi za osebnosti, ki so izrazito opolnomočene, ki so izrazito modre in prišli tako pa drugače tudi v stik z njimi. Mistično. Dobesedno mistično je vse to. Če imate karkoli zaprašati, lahko vprašate, če želite. In naprej pravi, da
ko od samo spoznane duše dobiš pravo znanje, ne boš nikoli več postal žrtvo iluzije, saj boš razumel, pravi Krišna, da so vsa živa bitja del Vsevišnjega, se pravi del stvarnika, pravi Sanja, in da pripadajo meni. Vidite, simple zadeva. Nobenega problema, ja, Nemci, pa Rusi, pa Američani, naše, vaše, moje, pravi ne, ko boš od duše samo spoznane. Duša, ki je samo spoznana, ne pomeni samo to, da se zaveda, da je duša. Imamo tudi več nivojev samo spoznanja. Eni, ki samo nivo duše spoznajo, ne, se reče, da so, to je osnovna faza. Recimo tukaj je bil Sokrat. Sokrat je dojel, da nima s tem telesom nič, ampak da je on oseba, ki v tem telesu živi, da je duša. Potem drugi nivo samo spoznanja je nivo spoznaje, kjer na prvem spoznaš, da je vse večno, da vse traja, da je vse večno v duhovnih krogih. Da je v materialnem in vite železje, ne, za rjavi in telo začne gnicle, ko prej zop ne zleti ven, je, so stvari začasne. In osnovna začetna faza je razlikovanje med duhom pa med materijo. Zapravo med dušo pa med telesom, med tem, kar traja, pa med tem, kar ne. Celo inteligenca se uči v vedah, da je inteligent nekdo, ki loči, kaj je minljivo, pa kaj je, zapravo, kaj traja, pa kaj je začasno. In danes pa mi preučujemo samo začasne stvari, samo minljive stvari. Sam, vidite, kemija, biologija, to je vse preučevanje mrtve materije, ki zgnije, ki zgine, ki propade. In vede učijo, to je znanje, ampak je znanje v nevednosti, v najnižji guni. In dolgoročno prav ti ne da nobenega rezultata. Celo, če dosežeš popolnost v tem, kar počneš, prav ne boš miren pa zadovoljen. Prav ti, ki res brihten, proba duh proučevati. Če boš pa ti zdaj se pogovarjal z ljudmi, ki pa duha ne priznavajo zaradi zavisti svoje, ne, manjše ali pa večje, bo rekli, da si pretegen, da si nepraktičen, da bežiš iz sveta okrog sebe. E, to je pa drugi nivo, se prav spoznaje duša, duha, da želiš pa malo znebiti se stika z ostalimi in res nekako kot bet lahko se to prikaže. Zato je prava modrost, verjamem, da interno poznaš duh, da pa obvezno tudi poznaš povezavo med materijo pa med duhom in da v končni fazi veš, da nič ni zgolj in le materialno. Da je pa vse zgolj prekrito z materijo in bolj kot človek poskuša opazovati neke skrite povezave med vsem, kar se dogaja. Ko poskuša na pametno način se vključiti v to, se pravi dati se od sebe, boš pa videl, da je dejansko vse na globlih ravneh intenzivno povezano en z drugim. In najvišji nivo samospoznanje, se pravi drugi nivo samospoznanje je ta, da veš, da je Bog osebno v srcu vsega izmed vas prisotno. Sanja v tvojem, Jerica v tvojem, v mojem tudi. In da tudi zato z ljudmi delaš, da kot dejansko z vsakim s komer prideš v stik, da je kot da si imaš pred seboj enega poslanca. To pa zdaj pa hkrati pomeni spet, da ne boš pri vsakem se plazil pod vsakim pa ga slepo služil, ampak da tudi skladno za njegovim nivojem zavesti znaš razbrati, aha, kako pa naj bi jaz za njim deloval. To je pa tudi znanje podano v spisih. Najvišji nivo samo spoznanih duš pa je znan značilen za duše, ki so dojele, pa ki so spoznale, da smo mi, se pravi, večne osebe in da je tudi Bog osebnost, da je stvarnik osebnost. Beseda stvarnik pa, glede, marsi česa celo samo omeji Boga, zato ker s tem ga nekako ponomoči samo s tem, češ, da on to naredi. Pravi, pravo pa ti rekel večkrat, da ja, to je točen izraz, ampak on je še veliko več kot samo stvarnik. On je zraven še uživalec vsega, uživa v vsem tem. In zanim, če je tako lepo rekla Amela, da je vsak izmed nas je dejansko ustvarjen za to, da daje eno točno določeno draž njemu. Zato nas je tudi nekako na zvezo skupi. Da samo na tak način, kot mi lahko to njemu damo, je vsak od nas upolnomočen s tem. Tako da, evo, to sem želel danes omeniti. Potem prav naprej naslednji vers. V čovnu transcendentalnega znanja, se pravi modrosti, boš lahko preplul ocean trpljenja. Tudi, če veljaš za največjega od vseh neumnežev. Tako da, evo, lahko preberem to poglavje do konca, pa gremo pa jutri naprej. Če imate še karkoli za dodatek pa zaprašati, lahko vprašate, če želite. Jerica, prav, če nimaš iskrene želje potem, da bi se učil, potem se ne boš mogel učiti, čeprav se učitelji vse pa so okrog tebe. Zato sem tisto prej omenil, da tisti, ki iščete ali pa ki iščejo gure, da bo zbrado se nekam priplazo, najprej postanite intenzivni učenci od vseh, se pravi od staršev, od žene, od bivše, od vsega, od prašiča, od vsega. Od politikov tudi se da nekaj naučiti. Od vseh. Ne? Drugače se bo to zavlekel proces. Se bo zavleklo in zato Jerica omenila se iskrenost, najbolj važna kvaliteta duhovnosti iskrenost. Iskrenost pa povem, alo, jaz rabim asistenco, rabim ene stvari spremeniti. Jaz, ne drugi. Jaz.
In pravi naprej, kakor plameteč ogenj spremeni drva v pepel, o Arjuna, tako ogenj znanja sežge v pepel vse posledice materialnih dejanj. Tudi vidite, čas, ne imamo kaj, kak se karme znebiti, čas, kjer vpraša. Znanje je kvalitetno. Čisto znanje. In zažge v pepel vse posledice materialnih dejanj. Nič na svetu ni tako vzvišeno in čisto kakor transcendentalno znanje, modrost, ki je zreli prot vsega plot vsega misticizma. Kdor doseže popolnost oddanega služenja vse višnjemu, s časoma uživate znanje v sebi. Pobožen, veren človek, ki stremi za transcendentalnim znanjem in obvladuje čute, je vreden takega znanja. Vidite, tukaj piše, kdo je vreden takega znanja. Se pravi, nekdo, ki obvladuje čute. To je visoka cena. Ko ga dobi, kmalo doseže najvišji duhovni mir. Tukaj piše, vidite, kak je povezan mir v življenju. Pazujte pri ljudeh okrog sebi in pri sebi. Kdorkoli je mir, na svoj način zna obvladovati čute svoje. Se pravi, sposobnost govora, sposobnost jeze, sposobnost besa, gneva. Pravi, če nisi sposoben čutu obvladovati, prvo, kar je, nisi kvalificiran za pridobiti pravo znanje, ampak si kvalificiran samo za dobiti šolsko znanje, ali pa znanje neko teoretično, modrost pravi, te bo šla krok mim tebe. In pravi, mir dobiš, če obvladuješ čute, kar je pa veliki izziv. O tem pa govori Krišna, kak čute obvladati prav s pomočjo joge, s pomočjo znanja o tem, kako na nas hrana vpliva, družba in vse, kar spada zraven. Ker nekdo, ki čutov ne obvladuje, niti, reče se recimo učitelji, prva kvalifikacija za njih je, da imajo svoje učitelje, tudi starši se tukaj umešča zraven. Ker ste učitelji otrokom, brez da vas je nekako, ne, ste učitelji, da čute obvladujete. To pomeni, da ni navad slabih. Kar pa zdaj pokažete mi 10 familij v Sloveniji, ki jih poznate, da ni slabih navad doma, da ni droge, alkohola, kockanja. In to prav zato pravi Krišna, da je zato je tukaj veliko ljudi recimo ima zmotne predstave o Bhagavad Giti. Ker osnovne kvalifikacije, ki pravijo, da nam ne sledenje teh stvari nam dejansko um prekrije in ne moramo stvari v pravi luči videti. In smatramo religijo za ireligijo. Smatramo, da je eden, ki ne pije, pa spretegen, kaj si sektašti kakšen. Da je prav, če nam je razkrita naša paramatma, nam je razkrit tudi delec njegove osebe notranje energije. Naša paramatma, leja, paramatma ni naša, ampak je paramatma je ista, ki je prisotna v srcih vseh živih bitij. Nam je razkrit tudi delec njegove osebne notranje energije. Lej, paramatma v srcih bakt deluje na drug način, kot paramatma v srcih abakt. Deluje osebno, se pravi, paramatma v srcu abakt deluje neosebno. Paramatma v srcu bakt deluje pa osebno. To, v tem je razlika. V tem. In prav naprej, nevedni in brezverni ljudje, ki dvomijo o besedah razvedetih svetih spisov, zato le, če eden, ki prvič posluša predavanje, si misli, kot to je že neko razkritje, razvedetje, apokalipsa, ampak pravi tak, ne razvijajo zavesti Boga, ampak padajo. Kaj pomeni padet? Padet pomeni osebnostno degraderati, se pravi, iti v smer, ki dolgoročno ne prinaša nobene zdrave smiselne koristi. Za dvomečo dušo ni sreče ne v tem, ne v naslednjem življenju, pa po domače, vidite, za prvo kvalifikacijo tudi poleg omenili smo iskrenost. Za začetek razvoja in znanja in modrosti, česarkoli, je treba imeti kanček vere, da je to, kar delaš, da ima neko smisel. Se pravi, preden postaneš vegetarijanc, moraš saj malo zaupati v to, da mi bo to koristilo. Preden greš med presnojedce, moraš saj malo vere imeti v to, da bo to. Preden se z nekom poročiš, moraš saj malo vere imeti, da zna tole se ne obnesti. Preden se greš učiti kitaro, moraš saj malo vere imeti v učitelja, kjer ga imaš. In zato pravi Krišna, da je glavna kvaliteta tudi, če želiš sploh znanje razumeti pa razkriti, je, da imaš vero razvito. Vero, ki pa ni vezana na nobeno kulturo. Ne? Krati se nam pa Bog osebno razkriva skladno z našo željo poznati ga v določeni luči. Če bi ga rad poznal kot Allaha, kot Boga, Bog vseh bogov pomeni Allah, da se boš nekje z islamom lahko poistovetil. Če bi ga rad poznal kot Boga, recimo, na kakršen način ga predstavljajo krščanstvo, fantastično boš tja priletel. Tudi znotri krščanstva imaš različne, veje različne. Ne? In verjamem pa, da sporočilo Bhagavad Gita uči, da niti nihče od nas
Ne, se pravi, bistvo modrosti, znanja, da nismo ne kristijani, ne katoliki, ne budisti, ne Hare Krishna, ne muslimani, ampak da smo vsi mi večne duše, ki smo večno za izvorom povezane in da bomo daleč najbolj srečni lahko takrat, če bomo čutili to povezavo preko inteligentnega, predanega in pa sočutnega delovanja skladno za tem, tudi kar nam intuicija pravi. Liljana pravi, ko sem se znašla v vaši svetlobni družbi, sem še bolj opolnomočena v svojem delovanju. Stvari ljudje se spreminjajo. Jaz si upam več tudi povedati, da Janja tudi potrebujem z besedami. Hvala. Hvala vam. Vidite, jaz odkar sam tudi poslušam Hakima. Zato sem danes tudi hotel dati, se pravi, naslov What you worship is what you get. Se pravi, oziroma nekaj drugo je bilo v planu. Se pravi, kak je že bilo zamišljeno. Želel sem podariti poanto, da je tvoja... Kak je že bilo? Da si opolnomočen napram temu skladno s tem, s čimer se povezuješ. Se pravi, če se povezuješ z litrom vina, boš imel, ne, boš dobil sposobnosti, ki tih liter vina omogoča. Če se povezuješ z modrostjo, boš, ne, in zato močnejši, kot so ljudje, s katerimi se povezuješ. Zato jaz tako priporočam, poslušajte spise Jezusa Kristusa, čisti spisi, poslušajte Šila Pravopada, poslušajte Aleksandra Hakimova, in pa vse ostale, ki jih redno omenjam. In če bi kdorkoli kaj od literature rad bral, pišite mi, sploh tisti, ki ste začeli na novo poslušati. In hvala vam, Liljana, vesel sem, da delite to z ostalimi. Najvišji nivo humanitarnosti je deliti znanje, modrost z ostalimi. Najvišji nivo. Tukaj sam, bite, smo danes brali, če ste natančno slišali prej. Eno je imeti deliti, največ je pa znanje deliti. Ker jaz, če dam nekomu znanje naprej, kako lahko sam se pomaga, dejansko si za večno človeka opolnomočil. In to je to tista prava, prava korist, ki da človeku. In samo zavest verjamem, da je s tem neposredno povezana. Prvo, nekdo, ki se smatra s telesom, ki gnije, ki propada, ki smrdi. Vidiš, noge povohaš, smrdi, pajsko povohaš, smrdi, povohaš tam nekje ten zob gnije, smrdi vse posod. Avtomatsko bo slaba samopodoba. Nekdo, ki sam za sebe živi, slaba samopodoba. Nekdo, ki pa poskuša, evo, tako ste rekla, dajati, pomagati, odločno tudi upati si kaj povejati, kar je preverjenega. Kdo ve, da je dejansko povezan, da je izvora božanskega? Nobenih problemov. Nobenih problemov. Mojca pravda, na vsaka težka preživeta izkušnja nas naredi močnejše. Absolutno. In da pa res. Hvala lepa. Tako da, in imam občutek, da ste marsikaj izmed vas, da je šel skozi razne porcije, ste imeli fejst težek poligon. Ker je en izmed stihov pravi, da nekdo, ki lahko tako znanje posluša, kjer se omenja in čas, in večnost, in nadduša v srcu vsakega izmed nas, in odgovornost, individualna, in kolektivna, in Bog kot osebnost, prav, da ste že v vsaki jami sedeli, da ste že vse meditativne procese dal skozi, da ste že vse pranajame testirali v preteklosti in da je pika na i, se pravi, da dojameš, da je preprosto naš večni položaj takšen, da wow, pa jaz sem, lej, kdo sem jaz, končno sem in ljudje na en drug način stvari predstavili. Obstaja oseba, ki me neverjetno ceni, ki me spoštuje, ki me obožuje celo, ki me rabi, ki me rabi. Ne, s tem mislim na izvor naš. In pa zadnji vers tega poglavja pravi, predzadnji, osvojitelj bogatstva. Se pravi, evo, vidite, vse to, kar imate, je nekako zelo, zelo, smatra se lahko za bogatstvo. Osvojitelji bogatstva, kdo rodano služi in se odreče sodovan delovanja. Zato pa vidite, to je pa s tem, kar je Liljana rekla, da je upa reči, povedati več tudi povedati. Se pravi, zato, ker se odpoveduje sodovan svojega delovanja. Se pravi, če bo kdo se čudil, preveč čudil, nekako, ok, smo ljudje različni. In pa še posebej, ker dejanja podprez besedam. Jaz sam vidim, Liljana, kadar predavam o nečem, pa da vem, da tega ne živim kvalitetno. Zato rekli, zakaj pa lahko predavaš o ženski moški naravi? Zato, ker ne predavam direktno o partnerstvu, ampak ker predavam o naravi žensk in moških. In lahko to živiš v obliki tega, da imaš odnose do žensk takšne, kakršne tudi modrost priporoča med. Važna, močna poanta. In sploh moč, karizma, šarm vseh nas, vseh staršev, vseh učiteljev je povezana s temu, da sledijo tisto, kar nekako berejo, preučujejo. Ker drugače nima nobene teže in jaz ne morem spoznanega znanja deliti naprej. Modrost pomeni spoznano znanje. Vigjana zrasel v sanskritu. Če samo na informativni bazi nekaj poslušam, zato otroci tak zmedeni poslušajo, pa se čudijo v šoli, ker učitelji to na pamet stvari govorimo. Zato sem vesel, da ste, evo, inteligentna oseba tudi tukaj prisotna. Danes imamo cel popoldne seminar, odprto sem povabil s praktično celo Slovenijo
In če imate kakšne osebe, ki bi radi poslušali 2 uri pa pol nalaž, samo da se da znanje o vzgoji odgovornih, modrih, miselnih, motiviranih otrok naprej. Ker najboljši indikator, glede, če bi radi vedeli, kdo ste, pejte med otroke, otrocem bojo vse pokazali. Točno vam bojo pokazali vsako vašo pomotljivost. Janvi pravi, človek je lačen, mu ne daj ribe, temveč ga nauči loviti ribe. Najprej, jaz dejmo kakšen kos kruha, ne? Ampak spet, leta na prazen želodec se ne moreš naučiti. Neč. Ja, hvala za to, absolutno se strinjam. Ampak hočem dati poanto, da je filozofija na prazen želodec se ne usede. Se ne usede. To nam lahko pove v praksi še neki, da nekdo, ki ima ta moment hude emocionalne probleme, ne mu filozofije trositi. Ampak dejmo najprej emocionalne probleme, probi ga najprej razumeti, začutiti, poslušati. Pol ga pa na pedagoški način lepo začni, ne, tako kot znaš samo ti. Plus tako kot se lahko učiš ljudi, ki to znajo, da poslušaš njihov primer in da jim lahko predaš naprej dolgoročno, pa ja, v ponomoči ostalim. Sem pa navijač rekel, kjer recimo riba, jaz sem pristaš tega, da pustimo ribe tam, kjer je mesto, da jih pustimo v vodi, ne plavajo po vodi. Zakaj bi jih mogli tukaj nekje po talerih, ne, sem pa tja premetavati. Maja pravi, da otroci direkt povejo, delam v šoli, wow, tudi profesorice poslušate predavanje, fantastično. In zato ena oseba, in glejte, otroci imajo takšno željo stvari razumeti, vedeti, čutiti, poznati. In zato dejte jim to prvoščiti naprej. Ne jih oropati za prave dejstva življenjska. Dejmo jim stvari takšno, kakršno so predati. S tem, da skozi zgodbe, ki je zapakiramo, predvsem pa, da smo sami mirni, zadovoljni in pa srečni. Tako da, evo, in zadnji stavek tega. Se pravi, o svetel bogatstva, še enkrat. Kdor dano služi in se odreče sodovom delovanja, njegove dvome pa je razpršilo transcendentalno znanje. Je resnično dosegel samo spoznanje, zato njegovo delovanje nima posledic. Vidite, kako se dvomi preženejo. Veliko ljudi, recimo, ki je skeptikov, dvomljivci, ali zato, ker nočejo razumeti, se pravi zaradi zavisti, pa zaradi lažnega ponosa, drugo pa, z znanjem se dvomi premaguje. Jaz sem lahko začel razvijati zaupanje v to znanje, ki ga danes poskušam prakticirati, da sem najprej ajurvedsko znanje v praksi doživel, wow, močno. Da sem v praksi doživel izredno hitro psihološko znanje, se pravi, wow, zjutranje vstajanje, wow, mantra, meditacija, petje svetih imen, fantastično, močno, delo z mladimi, odnosi starši, se pravi, z znanjem, ki mi je dalo pomoč, ker sem bil sam izrazito skeptičen do vsega, kar je ne, tam nekje gor delet stran. Zaradi slabih primerov, pa zaradi tudi moje zavisti lastne. In zato prav vidiš pravi, da s pomočjo, in zato se reče, nekdo, ki ima vero, če nima znanja pravga, ima 2 variante. Ali bo fanatik, ali bo pa sentimentalist. Bo po svoje nekaj si domišljal, pa mogoče nima to. Nad skupnega z resnico. Zato pravi, ja, vera, med prepričanje, zaupanje, ampak znanje. Vidite, in znanje o času, znanje o večnosti, znanje o usodi, znanje o karmi, znanje o življenju. In povedite mi, ali je to sektaško, ali je to zdaj ali budistično, ali krištično, ali muslimansko, ali krščansko, tako znanje. Povejte mi, prosim, povejte. Ne? In zato verjamem, da je naloga vseh nas začutiti, če želimo seveda, testirati, spoznati in pa malo po malo podeliti kakšno od teh vsebin naprej. Osebno delim mišljenje mojega učitelja, ki pravi, da ni srečo še osebe v svetu, ki ne bi bila, ki ne bi sprejela takšnih učenj. Če se pokažejo kot izrazito praktična, kot izrazito koristna, kot izrazito zabavna celo. Tako da Jan, ja, riba metafora, hvala sem. Najlež sem izpostavil, ker nekateri zraven tudi, pa da resnično. Važno tudi pri predaji znanja je, da poskrbiš za to, da smo se prav razumeli. Ker vete, ono, hermeneutika uči, ne, nekaj ste vi hoteli povedati, nekaj ste dejansko povedal, pa pa jaz sem čist drugo slišal, naprej sem pa še ne, čist nekaj četvrtega dal in na koncu lahko ta igrca telefon pride do tega, da ne, tak da je tudi naloga nas, ki delimo znanje, da poskrbimo za to, da kdorkoli posluša ali Ijana, ali Leo, ali Jerico, ali Sonjo, da znanje razume.
Uporaba velikih tujk je ena izmed 40 simptomov ponosa v človeku. Zdaj, uporaba jezika, ki ga ne morete razumeti. Ti bi lahko tukaj v sanskritu govoril pol ure, pa neke termine, ki jih nihče ne razume. Bi točno vedel, vi, alega, pešec je pa ponosno. Hoče, da bo zdaj spadl tukaj učen, ker neke besede, kot so samsara, pa vigjana, pa tat vigenar, to ne uporablja. Nima nobenega, ne, nobena potreba po temu. Dajmo zdravo kmečko pamet po domače stvari dati naprej. In še zadnji vers, fotofiniš, pravi, z orožjem znanja za to preženi dvome, ki so se zaradi nevednosti prijatelj porodili v tvojem srcu, oborožen z znanjem in z jogo, dragi vsi prijatelji, ki vas nekako, evo, malo sem presnečen, ker enega prijatelja, ki me pred dnevi klical, ne vidim na lekcijah in sem prepričan, da mu ravno to manjka. Se pravi, oborožen z znanjem in z jogo, vstani, prijatelj, in se bojuj. Tako da, draga ekipa, oborožen z znanjem in z jogo. Joga pomeni povezanost na vseh nivojih. Na vzgor, na vznoter, sabo in na vzven. Se vstan in se bojuj proti nevednosti, proti naivnosti, proti izkoriščanju tudi. In uživi v vsemu, kar počneš. Tako da, hvala vam, ker mi dajete možnost, da delim to, kar najrajši delam, ker podpirate naš projekt, ker delite naše videe in pa vse dobro vam želim do naslednjič.